Ana Marija Lampič, športnica leta. Praznično vzdušje tudi za center starejših. Na seji sveta odločitve skoraj soglasne. Po analizi prometa prvi ukrepi. Prostorski dokumenti v javni obravnavi. Zbrali že več kot 700 starih hišnih imen. Razstava likovnih del iz galerije na splet. Vsi so ustvarjamo čutno skupnost. Lepo pozdravljeni. Medvoški Deos v zadnjem mesecu preživlja težke čase. Medtem ko so prvi val korone preživeli brez težav, pa jim tokrat žal ni uspelo. Imajo namreč uradno dnevno več kot 45 okuženih oskrbovancev v rdeči coni. Posebna skrb za vse okužene in zaposlene jim je onemogočila normalno pričakovanje novoletnih praznikov. Da bi jim pričarali vsaj malo novoletnega vzdušja, je župan Nejc Smole med enim izmed delovnih sestankov s prostovoljci omenil tudi sledeči predlog. In predlog je padel na plodna tla, saj je idejo takoj v realizacijo prevzel Lado Vidmar, zagnani turistični prostovoljec in občinski svetnik, ter v akcijo pritegnil še nekaj prijateljev, organizacij in prostovoljcev in pred domom Deo so postavili veliko novoletno smreko. Ker sem že v tistih letih, ko imam kar nekaj v tem, ko v sivih, sem se javil in smo doma podarili smreko, zorganiziral sem vse stvari, da je zdaj smreka tle stoji. Moram reči, da je zraven aktivirano tudi turistično društvo Žlebe Marjeta in Vanja Ločniškar je zorganizirala vsa turistična društva v okolici Medvoška, da bodo prinesla lučke, ne lučke, bojo javna razsvetljava dala, da bojo bunkice gor in tako, da bo Ivo Rep bo zorganiziral, da bojo osnovne šole kakšne dobre misli obesle gor na smrekco, tako da na nek način pomagamo tem ljudem, ki so res v stiski, predvsem delavcem. In ta slogan mojega ali pa našega sodržavljana, ki vodi vse skupaj, da moramo sedeti na divanu pa gledati, mislim, da ni korekten in je prav, da pomagamo vsak po svojih močeh. Tisti, ki so še sposobni oziroma ki imajo voljo in nekaj znanja in željo pomagati, lahko pomagajo v domu, pri negi in pri vseh stvareh, ki jih potrebujejo, tudi kakšne bolj enostavne. Mi, ki pa pač bolj delali na poto, pa še ogrožali sebe in druge, je pa bolj, da počnemo take stvari, ki smo jih sposobni in da jim držimo neko moralno oporo in da jim želimo, da se ta zadeva čim prej konča in da zaživimo tudi v Medvodah neko lepo življenje, kot je bilo prej. Da so smreko pripeljali direktno iz njegovega doma, je tako poskrbela njegova ekipa, ki so iz brezplačno izposojo tovornjaka z dvigalom pomagali v cementnih izdelkih Jarc. Za nemoteno vožnjo pa sta na pomoč priskočila še policijska postaja Medvode in medvoška civilna zaščita. In smreka je stala pred vhodom Deosa. Javna razsvetljava je poskrbela za osvetlitev, za dekoracijo smreke pa ste naprošeni prav vsi občani. Vsi, ki imate domišljijo, da izdelate en okrasek in ga ob prvem sprehodu mimo doma obesite na drevo in da tako skupaj pokažemo, da držimo pesti za vse, ki delajo in stanujejo v našem centru. Pred domom je postavljena tudi tabla, kamor lahko obesite kakšno risbo ali misel in tako polepšate dan zaposlenim in prostovoljcem, ki prihajajo na delo. To pa je samo del dobrodelnosti. Mojca Murnik iz Krajevne skupnosti Trnovec je aktivirala svoje gospodinje, Vanja Ločniškar in Turistična zveza Medvode pa vsa turistična društva, da za vseh 330 oskrbovancev in zaposlenih, kolikor jih je v domu, spečejo piškote, ki jih bodo zapakirali v darilne vrečke in jih bodo v domu razdelili na božični večer. Tako bodo drobna dela kot iskra zažarela in prinesla luč in upanje tistim, ki ga najbolj potrebujejo. Tako kot novembrska je tudi včerajšnja seja občinskega sveta potekala preko videokonference. Danes na kratko o tem, katere odločitve so sprejeli občinski svetniki, podrobneje pa vsaki izmed pomembnejših tem v prihodnjih oddajah. Najmanj enotnosti je bilo tokrat ob obravnavi podeljevanja koncesije za lekarniško dejavnost. Na pobudo osmih svetnikov s prvopodpisanim Stanislavom Marnom iz SDS je bila na dnevni red včerajšnje 13. seje v tem mandatu ponovno uvrščena doslej nezaključena dilema o podelitvi koncesije na področju lekarniške dejavnosti. Dilema izpred 3 let se je ponovila. Na eni strani skupina svetnikov, ki ne vidi težav pri podelitvi koncesije zasebniku, največkrat omenjena je ponovno Petra Žagar, prej Flašker, in na drugi strani svetniki, ki se ne bi radi odločali na hitro.
Vsem pa je enotno, da še eno lekarno potrebujemo in to čim prej. Enotno so pooblastili župana in občinsko upravo, da uredi odnose z obstoječo lekarno javnega zavoda Lekarna Ljubljana in da že do prihodnje seje sveta predstavi različne možnosti, kako priti do druge ali celo tretje lekarne kot podlaga za nadaljno strategijo na tem področju. Na včerajšnji seji sveta je občinski svet imenoval tudi predstavnike občine v svetu javnega zavoda Sotočje, Vanjo Lučniškar za področje turizma, Mateja Osovnika za področje mladinske dejavnosti, Darjo Podgoršek Osovnikar za področje športa in Uroša Medarja za področje kulture. Predlagali pa so tudi 8 kandidatov za sodnike, porotnike okrožnega sodišča v Ljubljani, med njimi sta tudi 2 svetnika, Stanislav Ulanec in Cvet Židan Valjavec. Dali so tudi prvo zeleno luč novemu pravilniku o porabi sredstev, ki so v občinskem proračunu vsako leto namenjene delu svetniških skupin in tudi samostojnih članov občinskega sveta. Ter posledično spremembi odloka o višini plačil za upravljanje funkcij v občinskem svetu, njegovih delovnih telesih in nadzornem odboru. Na včerajšnji seji sveta so občinski svetniki tako rekoč brez razprave, brez amandmaja sprejeli tudi 2 odloka. Sprejeli so končno vsebino odloka o zbiranju komunalnih odpadkov, v katerem so med drugim opredeljene tudi obveznosti izvajalca javne službe, to je v naši občini javno podjetje Voka Snaga, pa tudi pravice in obveznosti uporabnikov. Slednji smo lahko tudi kaznovani z denarno kaznijo od 150 do kar vrtoglavih 5000 evrov. 200 evrov kazni je na primer predvideno, če bi mešali različne komunalne odpadke med sabo. Podobno brez posebne razprave in brez morebitnega amandmaja so občinski svetniki sprejeli tudi nove odloke o občinskih priznanjih. Največje novosti odloka sta, da uvaja 2 novi priznanji. Najvišje priznanje za kolektivnega nagrajenca, veliko plaketo Jakoba Aljaža, in priznanje Mladi up Medvod za občane mlajše od 29 let. Podobno brez zadržkov in zgolj s pohvalami so občinski svetniki potrdili strategijo za mlade v obdobju 2020-2024, ki so jo svojimi odgovori na anketo sooblikovali tudi mladi občani Medvod. Le pohval je bil deležen tudi projekt EPK Vas Medvode, s katerim občina Medvode podpira kandidaturo Ljubljane za Evropsko prestolnico kulture leta 2025. Projekt namreč na 27 straneh predstavlja načine revitalizacije območja na obeh straneh reke Save v samem centru Medvod. Ali bo Ljubljana s kandidaturo uspešna in si bo občina Medvode lahko obetala evropska sredstva za realizacijo projekta, bo znano jutri, v petek 18. decembra. Izmed pobud svetnikov pa tokrat izpostavljamo pobudo Nade Prešeren, ki je kot upokojena zdravnica priskočila na pomoč v Centru za starejše Medvode. Med drugim se je zahvalila tudi občini Medvode in civilni zaščiti za dostavo 4 aparatov, koncentratorjev kisika in povabila občane, da priskočijo na pomoč kot prostovoljci pri oskrbi stanovalcev centra, predvsem pri hranjenju za vikend. To vrstno izkušnjo je tokrat predstavila občinska svetnica Danica Tršan. Tokratna seja je tako kot prejšnja potekala kot videokonferenca. Zaradi razglašene epidemije pa sta preko videokonference minuli mesec potekali tudi 2 javni obravnavi prostorskih odlokov, ki so jih občinski svetniki v obliki osnutka obravnavali že na septembrski seji. Gre za osnutek občinskega podrobnega prostorskega načrta za novo naselje Vaše in osnutek sprememb in dopolnitev lokacijskega načrta za objekte podjetja Hit Preles iz Žleb. Prostorski dokumenti so bili javno razgrnjeni, tokrat prek spletne strani občine Medvode, od konca oktobra do konca novembra.
Na osnutek odloka, ki se nanaša na novo načrtovano naselje za vaše v času javne razgrnitve in javne obravnave, ni bilo pripomb. Nekaj pripomb je bilo podanih le ob obravnavi na sejah odborov ter na sami seji občinskega sveta. Odlok se nanaša na območje vaše, kjer je bila zadnjim občinskim prostorskim planom spremenjena namenska raba prek kmetijske zemlje v stavbno. Podjetje za oblikovanje prostora, podjetje Urbi, je občinskim svetnikom predstavil urbanistično in infrastrukturno ureditev območja, ki se razteza na dobrih 6000 kvadratnih metrih in predstavlja 12 gradbenih parcel za eno ali dvostanovanske objekte z dvema parkiriščama na posamezen objekt, dovoz z obračališčem, zbirno mesto za odpadke in otroško igrišče. Razprava svetnikov ob obravnavi osnutka je v veliki meri temeljila na dosedanjih slabih izkušnjah z velikimi investitorji in gradnjo za trg. Župan občine Medvodenec Smole pa jih je ob tovrstni razpravi upozoril na to, da je morebitni greh že storjen, da je območje že zazidljivo in da je vse, kar se še lahko, da kljusek in dirja, usmerijo v želeno smer, čemur pa je dejansko namenjen podrobni občinski načrt. Kot rečeno, ob javni razgrnitvi in javni obravnavi na ta osnutek odloka ni bilo podanih pripomb. Nasprotno, kar precej pripomb pa je bilo v času javne razgrnitve in javne obravnave podane na osnutek sprememb in dopolnitev lokacijskega načrta za objekte podjetja Hit Preles iz Žleb. Že ob sami predstavitvi osnutka odloka na septembrski seji sveta je bilo iz obrazložitve predstavnice podjetja Urbi, ki je pripravilo odlok, razbrati, da gre ponovno predvsem za legalizacijo že postavljenega. Eden od razlogov, zakaj je temu tako, da je predlagatelj kupil nov stroj, za katerega je potreboval nov prostor. Čakati pa ni mogel. Na septembrski seji sveta je svoj glas proti jasno obrazložila občinska svetnica Mateja Kuhar Bizjak in to kljub temu, da je predsednica odbora za gospodarstvo, podjetništvo in obrt. Ta objekt je bil resnično zgrajen na črno in za časa prejšnjega župana se ga je legaliziral. Ko se ga je legaliziral, so lastniki objekta sveta obljubili, da tovornjaki nikoli ne bodo parkirani v vasi v Žebeh. Temu ni bilo tako, tovornjaki so parkirani še vedno tam in transport je moteč. Nekako se mi zdi, da moramo biti načelni in da so pogoji za vse enaki in to takrat, ko se začne z delom. Ne moramo vedno dopuščati, da nekdo v bistvu potem na podlagi tega, da zaposluje v bistvu lokalno prebivalstvo, da je to, vedno izsiljuje nekaj, kar je že bilo narejeno, vedno izsiljuje, da se mu nekako ustreže in se zatečeno stanje nekako legalizira. Kdaj se bosta predloga obravnavala na seji občinskega sveta, je odvisno predvsem od pripravljavcev odloka ter mnenj nosilcev urejanja prostora na predlog odloka. Agencija za varnost prometa je občini Medvode ponovno dala v 9-mesečni brezplačni najem prikazovalnik hitrosti Vi vozite, ki omogoča beleženje tako števila vozil kot njihove hitrosti. Postavili so ga v Zavrhu. Na podlagi statistike se bo odločalo o nadaljnih ukrepih za umiritev prometa, če bo seveda to potrebno. Podoben prikazovalnik hitrosti je bil od septembra lansko leto do junija letos nameščen tudi na Bergantovem klancu na Seničici. Prvi od ukrepov po analizi je omejitev hitrosti na 40 km na uro le na najbolj nevarnih odsekih ceste in ne skozi celotno naselje. Glavni izziv, kako dejansko omejiti hitrost, pa ostaja. Postavitev stalne hitrostne ovire, kot je še do pred kratkim zahtevala skupina krajanov, tudi zaradi številnega tovornega prometa, nima širše podpore. Občina Medvode je tokrat prikazovalnik hitrosti Vi vozite, ki omogoča statistiko, beleženje tako števila vozil kot tudi njihove hitrosti, postavila v Zavrhu pod Šmarno goro v smeri proti Smledniku, kjer je pred kratkim potekala tudi rekonstrukcija ceste. Naselje nima pločnika, v tem delu pa je vedno več šoloobveznih otrok, ki imajo sicer do osnovne šole Pirniče organiziran šolski avtobus, vendar do avtobusnega postajališča dostopajo peš.
Skozi naselje poteka pretežno ravninska cesta, nekateri uporabniki, predvsem dnevni delovni migranti v Ljubljani, razvijajo visoke hitrosti. Prav to pa so tudi kriteriji, po katerih se občina odloča, kje postaviti prikazovalnik hitrosti. Predvsem gre za to, da postavljamo prikazovalnike hitrosti, kjer je povečan promet, se pravi dnevne migracije, dnevni promet, visok promet, tovorna vozila, potem tudi kraji, kjer ni zagotovljenih nekih pločnikov, prehodov za pešce in pa tudi seveda pobude občanov, želje, prošnje, ki se obravnavajo na podlagi tega, potem se odločimo za prikazovalnik hitrosti. Občina Medvode je ena od 15 občin, ki so letos prejele prikazovalnike hitrosti v brezplačen najem. Na razpis se jih je sicer prijavilo kar 34. Kandidatov oziroma število prijavljenih je običajno zelo veliko, tako da smo uspešni. Močno si upam, da bomo uspešni tudi v prihodnje, ker bom rekel, s tem tudi kakšen evro prišparamo, ki bom rekel, je za današnje čase, v katerih smo tudi zelo dragocen. Tak prikazovalnik, ki omogoča zbiranje podatkov o prometu in hitrosti voznikov, je bil od meseca septembra lansko leto do junija letos nameščen tudi na Bergantovem klancu na Seničici. V tem obdobju je prikazovalnik zabeležil skoraj 413 tisoč prevozov. Opravljenih pa je bilo čez milijon meritev hitrosti, saj se hitrost posameznega vozila lahko meri tudi večkrat. Rezultati 9-mesečnih meritev so pokazali, da je do omejitve 40 km na uro vozilo le 18% voznikov. Do razumljivih 50 km na uro, hitrost se je namreč merila na ravnini tik pred najbolj nevarnim odsekom ceste, pa le slaba polovica voznikov. Žal je prikazovalnik prevečkrat pokazal višje hitrosti od 90 km na uro, celo več kot 130 na uro. Jaz mu pa ne bom rekel nesrečni Bergantov klanec, ampak bolj za izziv, za neko prometno študijo in tako naprej. Prikazovalnik hitrosti smo postavili, statistiko imamo, glede na situacijo, ki nam je dal prikazovalnik hitrosti, so pa potrebni ukrepi za naprej. Jaz si tudi želim, da bi se na tem Bergantovem klancu promet umiril, potrebno pa je izvesti ukrepe, da pride dejansko do umiritve prometa. Prvi ukrep, ki izhaja iz statistike, ki jo je omogočil prikazovalnik hitrosti, je bila sicer nova prometna ureditev, ki je začela veljati prejšnji teden. Glede na to, kar smo mi dobili podatkov, smo tudi rekli, da nima smisla, da je čez celotno naselje Seničica omejitev 40 km na uro, ampak samo v delu, v pretežnem delu, kjer so stanovanjski objekti. Glede na to, da so v tem delu stanovanjski objekti, otroci in tako naprej, se mi zdi pa smiselno, da je omejitev 40 km na uro zaradi varnosti vseh udeležencev v prometu. V ostalem delu Seničice, kjer pa ne gre, bom rekel, za strnjeno naselje, pa ne vidim razloga, zakaj bi bila omejitev 40, se mi zdi, da je 50 km na uro primerna hitrost. No, če le vozniki upoštevajo, seveda. Skupina krajanov, ki živijo ob tem delu ceste, je novembra ponovila zahtevo izpred 2 let, da na tem odseku lokalne ceste postavijo asfaltne hitrostne ovire. Da ostali krajani z njimi ne delijo mnenja, se je pokazalo tako lansko leto na srečanju krajanov Seničice in Golega Brda, kot tudi letos. Svet krajevne skupnosti je na seji, ki je potekala prek videokonference, v začetku meseca glasoval proti. Za pa je bila ponovno le svetnica, ki je sicer gonilna sila skupine krajanov, ki želijo asfaltne hitrostne ovire. Ostali menijo, da mora biti odločitev, kako zmanjšati hitrost na tem odseku ceste, predmet strokovne odločitve. In kot kaže, so se svetniki okrog tega vprašanja poenotili, tudi skupino krajanov. Moj predlog je tak, da se na tem Bergantovem klancu ne postavi talna hitrostna ovira oziroma po domače ležeči policaj, ker bi lahko v zimskem času, predvsem v zimskem času, prihajalo do drsa vozil. Gre za klanec, vozilo se mora pred samim klancem ustaviti oziroma pred hitrostno oviro, in bom rekel, tukaj bi imela predvsem tovorna vozila velike probleme pri speljevanju. Velikrat bi lahko prišlo do zdrsa tovornega vozila in seveda posledično tudi do prometne nesreče, kar si pa nobeden seveda tega ne želi. Tako da se mi zdi, da talna hitrostna ovira ne bi bil ta pravi ukrep. Jaz glede na to, da je smerno vozišče večino v klančino, bi bolj predlagal umiritveni prometni otok,
pločnik in pa druge elemente, ki bi dejansko voznika prisilili k umiritvi vožnje. Eden izmed argumentov skupine krajanov z Bergantovega klanca je sicer bila, da asfaltne hitrostne ovire postavljajo sedaj skoraj da povsod, kjer je izražen interes krajanov. Take ovire so bile na primer postavljene v isti krajevni skupnosti ob sanaciji lokalne ceste med Tometovim mostom in mejo z mestno občino Ljubljana. Podobno se sedaj dogaja tudi ob sanaciji ceste v tako imenovani deželi Jaškov. Če pride pobuda občanov, se pobudo občanov jemlje zelo resno, delamo na tem zelo resno, ampak poleg tega je potrebno tudi imeti statistiko prometa. A ne? Se pravi, najboljše bom jaz rekel, so prikazovalniki hitrosti, ki dejansko pokažejo, dajo analizo, koliko je prometa, kakšen promet je in predvsem, kar mene zanima, kakšne so v tem delu hitrosti. Koliko je povprečna hitrost, kakšne so najvišje hitrosti in jaz mislim, da so to najboljši argumenti, najboljša podlaga, se pravi analiza prometa, da se potem v naslednjem koraku izvedejo neki ukrepi. Tako kot sem rekel, sama pobuda je zelo v redu, jo zelo resno jemljamo, samo sama pobuda in mora imeti odzadi tudi neko analizo, da bom rekel, da potem, ko dobimo vprašanje, zakaj smo to naredili, imamo dovolj tehten argument, odločitev na podlagi analize prometa. Skratka, hitrostne ovire so v določenih primerih upravičljive, če se prehitrih voznikov ne da upočasniti na drugačen način. So pa tudi kazen za tiste nič krive, ki vozijo po predpisih. Tako prvi kot drugi pa, avtomehaniki so nas veseli. Ta teden se je zaključilo urejanje cestne povezave na regionalni cesti Škofja Loka Kamnik med naseljema Hraše in Zapoge. Cesta, ki povezuje sosednji občini, je izjemno prometna, zato so že pred leti načrtovali, da bo ob njej tudi pločnik. Ta je sicer bil, vendar neasfaltiran in ga je v 20 letih že precej prerasel plevel, tako da je bil skoraj neuporaben. Tik pred zimo pa je Direkcija za infrastrukturo pristopila tako k sanaciji tega odseka, ko tudi obnovitve cestišča med Zbiljami in Medvodami na regionalni cesti R413. Gradbinci so svoje delo že opravili, z odprtjem občinskih meja pa lahko tudi prebivalci Hraš varno odidejo v smeri Zapog po novem pločniku. V letošnjem letu se je kljub oteženim razmeram uspešno zaključil drugi del projekta zbiranja hišnih imen v občini Medvode, ki poteka v okviru lokalne akcijske skupine ob sodelovanju z Razvojno agencijo Zgornje Gorenjske regije. Tokrat so jih iskali v naseljih Dol, Goričane, Ladja, Medvode s Presko in Svetjem, Rakovnik, Sora, Spodnja Senica, Vaše in Zgornja Senica. Zbrali so nekaj čez 300 hišnih imen, kar je sicer za okoli 100 manj kot v prvem delu projekta. A pravijo, da je to povsem razumljivo, saj število zbranih hišnih imen ne odraža današnje velikosti naselji. Kot primer so tokrat navedli, da je bilo naselje v Preski veliko večje, kot so današnje Medvode oziroma Center. To pa je le ena od zanimivosti projekta, ki beleži našo preteklost in spoznava naše korenine. V drugem delu projekta so raziskovalci zbrali 308 hišnih imen in tokratna zanimivost je, da se prav v nobenem naselju hišno ime ne ponovi. Ta pestrost imen se predvsem odraža v mogoče nekoliko neobičajnih okoljih, ki niso tista klasično slovensko ali pa gorensko podeželje. In recimo v Medvodah, katerih zgodovina ni kmečka, ampak je mogoče drugačna kot letoviščarsko naselje in z gostilnami, železnica je kmal prišla, so se tudi hišna imena oblikovala drugače in Medvode recimo so en tak kraj, tiste stare osnovne Medvode, kjer so imena popolnoma drugačna kot v okoliških vaseh. Tako da, kakorkoli že, nekatera imena so pogostejša, nekatera pa res unikatna in med do zdaj več kot 11.000 zbranimi imeni so tudi taka in ravno ta medvoška recimo so taka, ki so unikatna na območju celotnega raziskanega območja. To vrstno raziskovanje hišnih imen pogosto odkrije tudi zanimivosti, ki jih skriva naša preteklost. Tudi sam izvor hišnih imen pogosto pove veliko o tem, kako so ljudje živeli. Naprimer, na domačiji Prstrojari na Ladi so se v času kraljevine SHS ukvarjali s prodajo živalskih kož in črev.
Zelo zabaven pa je izvor imena domačije v Rakovniku, kjer je bil dolgo nazaj lastnik nek veseljak, ki se je potem, ko se ga je napil, zvrnil v samokolnico oziroma šajtrgo ter upil, da bo on šofer, drugi pa naj vozijo. In se je domačije še danes drži ime pr šoferi. Meni recimo se je zdel zanimiv ime, ki sicer je bolj v drugotni rabi bil v uporabi. Prvotno se sicer reče parjaklič v Medvodah, ampak neko drugo ime, ki ga pomnijo še tisti najstarejši domačini iz Medvod, pa je parpirtrajberje. To je pravzaprav nemška popačenega imena tistega, ki je trajbal, ki je vozil pivo. In dejansko je bil ta jaklič tisti, ki je z pivom zalagal okoliške gostilne. In se mi zdi tako zanimivo ime prvič, ker je zelo unikatno, drugič pa, ker je pravzaprav tako tak, se izoblikoval iz nekega nemškega poklica oziroma poklica z, v nemški obliki. V drugem delu projekta so torej zajeli tudi svetje in hiša, ki je po starem zemljevidu nosila številko 1, sicer ne nosi več prvotnega imena, je pa obdržala ime po zadnjih lastnikih Prdimcu. Moje oče in mama sta prišla iz različnih koncev na svetje. Mama je iz Goriča, iz Gorič, pri Gulniku. Oče, moj oče je pa dejansko iz okolice Brežic. Njihov oče je bil železničar in, se, in je bil železniški uslužbenec in se potem se je, je kot prva bivališče so imeli pod Svetjem, kjer je bil vahtar, včasih so rekli vahtar, to je odpiral pa zapiral rampe. To se pravi, od, moj oče je bil sin od tega železničarja in je 1936. leta sta z mamo kupila to hišo in zemljo okrog. Takrat se je domačija še imenovala Pršimnu. To je bil pa ena zgodba, ki jo me je povedal Smovčev Janas, moj sosed, da je bil tle en možak, ki je prodajal kmečka orodja in med njim tudi biče, to se pravi gajžle. Ne? In prav veselje je imel, pred hišo je bil en plot in na tem plotu so bili vaški otroci in zmeraj te otroke zmeraj podil in ta je bil Šimen in zmeraj so rekli, to je Pršimno. Po spremembi lastnika je domačija dobila novo ime Prdimcu. Redko se namreč ime obdrži tudi, če se zamene rodbina, ki živi na domačiji, se pa zgodi, da gre ime z lastnikom drugam, a tudi to je bolj redko. Nikodimcu se zdi ohranjanje imen zelo pomembno, zato se tudi na svoj način trudi, da bo ime ostalo, tudi če priimka na tem mestu ne bo več. Svoje čase sem jaz mutlekle eno zgodno češno in na to češno so otroci so hitro zamerkali, da je to češna, a gremo lahko na češno. Jaz sem rekel lahko, če bote povedali, čigava je. No in ker niso vedeli, takrat ni bilo nič, ampak drug dan so že prišli, so že vedeli, da je to Dimčeva češna. In to potem, tako to gre. Ne? Če veš, kje in kaj, potem tudi veš, čigav je. Ne? Najstarejše hiše na svetu še danes nosijo pretekla imena. Ne, jaz imam podatke od leta 1900. Pri tej hiši se je bila lastnica ena kožuh Ana in v tej kroniki je noter, da je bila takrat hišna številka ena na svetu. No in sosedov imam tle kar dost, stara imena so. Bližnji sosed so Smovčevi, potem Zlatetovi, Zlatetovi, ime je drug. Tam naprej je svoje čase stanovala občinska tajnica, smo rekli pri tajnici, potem je starejša hiša je bila tam pri Petrič, danes se pišejo Jenko, potem nasprot čez cesto imamo Ahčeve, na drug stran Buškovi, Matičevi, potem Jarasovi. Domačini pa rabo domačih imen še vedno živijo in to bodo najbrž prenesli tudi na svoje potomce. V glavnem uporabljam stara imena, ne, tako da ne vem, da bi rekel, grem Zlatet, pa da rečem, grem Šuštaršiču. Ne, to, da
Ne vem, je pač tako, da jaz imam še to navado. Mladina pa mlajši bojo pa verjetno to predrugačen. Ne? Za ohranjanje hišnih imen in s tem tudi dediščine v projektu skrbijo tudi z izdelavo enotnih tablic, ki jih večina domačinov z veseljem namesti na svojo domačijo. Interes je odvisen tudi od okolja, v katerem ljudje prebivajo. Večji je bolj v kmečkih okoljih, manjši pa v urbanem delu, kjer kmečka tradicija ni več v ospredju. Mogoče po eni strani zaradi tega, ker se s tem imenom ne identificirajo več, ker je pač zgubila vas tisti tradicionalni duh. Po drugi strani pa tudi v takih okoljih več starih hiš prodanih in v njih se naselijo novi lastniki, ki pa nekako niti rodbinsko, niti zgodovinsko niso, se ne čutijo povezane s tem imenom, ki ga starejši domačini pa še poznajo. V drugem delu projekta so raziskovalci sicer zajeli veliko območje, a starih hišnih imen je bilo manj kot v prvi fazi projekta. In s tem se odkriva še ena zanimiva plat naše preteklosti, saj se v številu hišnih imen najde tudi zgodovinska velikost kraja. Ne, mogoče danes si marsikdo ne predstavlja, da so tiste ožje medvode, brez svetja in preske, včasih štele mogoče vse skupaj 15 do 20 hiš in sta nekdanje stare medvode preska močno prekašala v številu hiš, ker jih je bilo cirka 45 starih hiš in to se v hišnih imenih vidi. Tudi tam smo tam še, tudi v preski smo še danes najdeli toliko hišnih imen, medtem ko medvodah manj. V projektu zbiranja starih hišnih imen sodobnega razvoja naseli in povojne gradnje ne upoštevajo, saj gre običajno za kratkotrajna imena, ki se z menjavo lastnikov tudi sama zamenjajo. Osredotočili so se na ohranjena hišna imena z izvorom pred drugo svetovno vojno. V projektu je glavni cilj ohraniti to nesnovno kulturno dediščino. Na tem mestu bi mogoče lahko tudi omenil, da je ravno letos septembra raba hišnih imen bila vpisana v Registar nesnovne kulturne dediščine Slovenije pri Ministrstvu za kulturo. Torej, vendarle se ukvarjamo z neko temo, ki ima svojo veljavo v naši dediščini. Poleg tega, da ta imena obeležimo, torej na tablicah, na hišah, v tiskanih knjižicah, na spletnem portalu s hišnimi imeni, menim, da projekt tudi prispeva k temu, da se imena ohranijo v živi rabi, ker tekom projekta poskušamo vključiti čim večje število ljudi, jih seznaniti s temo in predstaviti, da to ni nič sramotenega. In s tem imam občutek po letih, saj recimo na Zgornjem Gorenjskem, ker se s projektom smo se ukvarjali že pred 10 leti, se je ta ponos lastnikov na hišna imena okrepil, ljudje so bolj ponosni na nje. In s tem pravzaprav bomo zagotovili tisto pravo vrednost te dediščine, da se bo ohranjala na način, na kakršen je tudi nastala. Torej tista v živi rabi v vsakodnevnem pogovoru. Zato v projekt vključujejo tudi otroke. Letos je tako dediščina svojega kraja spoznavala tudi 20 učencev osnovne šole Preska. Izvajalci projekta so poskrbeli tudi za dostopnost vseh zbranih podatkov. V okviru našega projekta, ki je pravzaprav že prerasel regijske meje, je nastala že pred 7 leti tudi spletna stran www.hisnaimena.si in na tej spletni strani so zbrana vsa hišna imena iz, zdaj lahko rečemo, že iz 22 občin. Trenutno baza vsebuje preko 12.000 hišnih imen in poleg tega pa na spletni strani lahko najdete tudi kaj zanimivo o tem, kako hišne imena nastanejo, zakaj so pomembna kot del naše dediščine. Objavljene so tudi vse že izdane knjižice v elektronski obliki. Se mi zdi najbolj zanimiv pa je iskalnik hišnih imen, ker nekdo lahko z opisom svojega hišnega imena ugotovi, kje vse na Gorenjskem se to ime ponovi, ali pa če se ne, torej je unikatno. Prednost portala hisnaimena.si je, da vsebuje tudi nekatere zgodovinske drobce o vsaki domačiji, kot so podatki iz katastra, župnijskih knjig, pa tudi kdo so bili gospodari v tistih časih, kar je zlasti zanimivo za rodoslovce. Zanimivo, da je obisk te spletne strani visok tudi iz držav, kjer danes Slovenci živijo v izseljenstvu, torej recimo iz Amerike, Kanade, Argentine, Avstralije, Nemčije in kot kaže, tudi ti ljudje iščejo svoje korenine in si s tem tudi pomagajo s to našo spletno strino, ki torej ni samo registar ali nek zbir hišnih imen, ampak veliko več,
ker vse, kar se nam uspe v okviru našega projekta zbrati, objavimo, torej gospodarje v zgodovini, zapise hišnih imen v zgodovini, morebitne zgodbe o hišah ali hišnih imenih, stare fotografije domači, in s tem nastaja zelo bogata zbirka bogatih podatkov, ki jih prispevajo tako, ne vem, zgodovinski viri, kot tudi domačini s svojimi pripovedovanji, izkušnjami, znanjem, spomini. Za raziskovanje ostaja še en del občine Medvode, torej v krajih, ki obsegajo območje v ali okoli Polhograjcev. Pozivajo pa lastnike hiš, ki se še niso odločili za namestitev tablice, da kontaktirajo agencijo Zgornje Gorenjske, saj jim bodo tablico z veseljem priskrbeli. Kljub koronavirusni situaciji je KUD-u Oton Župančič Sora uspelo do konca izpeljati letošnji likovni ekstempore v Sori. To nedeljo ob 19. uri bo organizator na svoji Facebook strani predvajal tudi virtualno odprtje razstave, pri čemer jim je na pomoč priskočila tudi naša televizija. Danes na kratko o kulturnem dogajanju v Sori in le nekaj podatkov o letošnjih likovnih ekstemporah in 26. razstavi, ki si jo boste lahko ogledali tudi na spletu. V prihodnji oddaji, torej po spletnem odprtju, pa bomo poročali o pohvaljenih udeležencih in treh nagrajencih. Med njimi so tudi stari znanci ekstempora v Sori. Na letošnjem občnem zboru je KUD Oton Župančič Sora dobil novo, precej pomlajeno vodstvo. Franca Plešca, ki je bil kar 35 let predsednik KUD-a, je na tej funkciji zamenjala folkloristka in pevka Lajo Nurfije Volk. V bistvu sem stopila v kar veliko ko bi rekla, številko čevljev, če se lahko tako izrazim. Za ta korak sem se v bistvu odločila zato, ker rada delam v KUD-u. Se mi zdi, da se lahko naše kulturno-umetniško društvo razvija v zelo veliko različnih smeri in s trenutno ekipo, ki jo imamo, pa mogoče tudi s kakšnim podmladkom ali pa prilivom tudi starejših ljudi srednjih let, kakorkoli, se mi zdi, da se lahko marsikera skupina na novo obudi ali pa celo na novo nastane in se tako tudi KUD s tem širi in razvija naprej. Se mi zdi, da se je po 35 utečenih letih že marsikaj naredilo in da se da delo, ki ga je gospod Francelj opravil, tudi zelo dobro nadgraditi v naslednjih letih. Zato sem se tudi odločila, da se mogoče spopadam z vlogo predsednice, da v bistvu vidim, kaj se lahko v tem času naredi na tem področju. Koronavirusna situacija je dodobra oklestila sicer bogato kulturno dogajanje v Sori. Predvsem se to pozna pri pevski sekciji pa pri folklorni sekciji. Folklora praktično v letošnjem letu ni imela skoraj nobenega nastopa. Od februarja dalje, od 8. februarja mislim, da noben ima nobenega nastopa. Vse ostalo je v bistvu potekalo virtualno, kar je pa zelo težko, ker ne moreš imeti vaj, ker vaje pa so kontaktne. A ne? Isto je pri pevskih zborih. Je zelo kontaktno, potem so tukaj pol še vprašanja tega, je sploh vaja izvedljiva, znaj je za ukrepi in tako naprej. Tako da na teh dveh področjih je bilo kar precej težav. Mečkom boljše je odnesla inštrumentalna sekcija, torej ustna harmonika. Le sorškim orgličarjem je uspelo prek poletja izpeljati nekaj priložnostnih nastopov in koncertov. Prav njim pa je bila prvenstveno namenjena tema letošnjega likovnega ekstempora, ki ga prav v teh dneh uspešno izpeljujejo do konca. Do spletnega odprtja razstave in podelitve pohval in nagrad tokrat le prek spleta. Ko zaigrajo ljudski je letošnja tema ekstempor. Za njo smo se odločili predvsem zato, ker je leto 2020 zaznamovano tudi z 10. obletnico nastanka sekcije ustne harmonike, torej sorških orgličarjev, ki se je potem tudi razvila naprej v sorške face in tudi v tečajnike, ki se uspešno izobražujejo in priključujejo obema skupinama. Zato smo se tudi odločili za tako razstavo oziroma za to temo, ker smo najprej predvidevali, da bodo tudi lahko orglice izvedle v galeriji koncert ob svoji 10. obletnici, pa potem zaradi situacije z koronavirusom to žal ni bilo izvedljivo. Leto smo še toliko bolj veseli, da smo jo lahko izvedli, ker gre za res nenavadno leto. Za leto, ki je postreglo z mnogo različnimi ovirami, preprekami, ampak nam je na koncu le uspelo. S projektom smo v bistvu začeli že v sredini oktobra, pa nam je potem korona kar dobro zagodla, no?
Tako da smo ga lahko v celoti izvedli šele v decembru. Izbor pohvaljenih in nagrajenih likovnih del je tudi tokrat opravila tričlanska komisija. Poleg Franca Plešca še akademska slikarka Maja Črne in zadnja leta stalnica soškega likovnega ekstempora, umetnostna zgodovinarka in likovna kritičarka Ana Marija Štibil-Šajn, ki je pohvaljena in nagrajena likovna dela tudi predstavila za nedeljsko spletno odprtje razstave. Ko zaigrajo ljudski in sledijo na to tri pike, kar pomeni, da je ta tematski okvir vendarle odprt. Kdo vse je zaigral na slikovnih površinah, pa kaže ta izjemno bogata in raznolika razstava. Na letošnjem likovnem ekstemporu je sodelovalo 29 avtorjev. Skupaj pa so na ogled in v ceno posredovali 35 likovnih stvaritev. O tem pa več v prihodnji oddaji. Soustvarimo čutno skupnost, prispevajmo svojo misel ali pesem, podarimo sebe, živimo kulturo. Tako so nas z javnega zavoda Sotočje Medvode povabili k sodelovanju pri ustvarjanju čutnega decembrskega vzdušja, kateremu lahko še vedno prispevamo tudi sami svojo avtorsko pesmijo, verzom ali mislijo na temo stik in se na oddaljen način združimo v kulturnem vzdušju. Spletna Facebook stran Kulturnega doma Medvode je v tem času torej postala virtualna galerija. Vaša dela pa so v fizični obliki v novoletnih kroglicah, ki si jih lahko ogledate na ploščadi ob tržnici. Okraski pa bodo krasili tudi novoletno drevo pred domom starejših. Stik je tisto, česar nam v tem obdobju zagotovo močno manjka. Iščemo načine, kako dati občutke ven iz sebe in s tem vsaj malo razbremeniti morebitne utesnjujoče misli. Mnogi se zatečejo v kulturo in te, pa tudi tiste, ki teh časov ne podoživljajo na takšen način, a stisko občutijo, je k sodelovanju povabil javni zavod Sotočje. Kulturna akcija Stik je pravzaprav odgovor na stisko ljudi, ko se v nepredvidenih razmerah, ki nas sedaj obkrožajo, ne moremo, ne smemo družiti in dejansko prihaja do nekakšnega občutka osamljenosti, ko potrebujemo nekakšen stik, pa čeprav na brezstičen način. Zato smo se odločili, da sprožimo fizično, brezstično akcijo Stik, kjer preko misli, preko verzov, preko pesmi, ki smo jih napisali sami, ko razmišljamo o pomenu besede stik, se združujemo, se povezujemo v sočutno skupnost. Ta skupnost je iz dneva v dan večja in tudi v težkih časih dokazuje, da se znamo povezati in obdržati stik, tudi takrat, ko nam je to oteženo. Koncept kulturne akcije Stik je povezati se na nekem višjem nivoju zavesti preko razmišljanja o stiku, o tem, kako pogrešamo stik, o tem, kaj doživljamo v tem času, kako bi se povezali na druge načine. Iščemo priložnosti za pogovor, iščemo priložnosti za kakršnokoli povezavo z ljudmi, ki jih dejansko fizično ne moremo objeti ali videti. S to akcijo oziroma pobudo so pozvali občane, da s svojim prispevkom doprinesejo k izoblikovani novi virtualni skupnosti. Pesmi in misli pa so predstavljene tudi v fizični obliki. Pravkar poteka na Facebooku spletna razstava, če jo lahko takoj poimenujemo, kjer predstavljamo vse te prispevke. Prav tako pa smo razstavili kroglice, v katerih se te misli in pesmi nahajajo. Kroglice so pravzaprav prosojne novoletne bunkice in so razstavljene na ploščadi v mestnem jedru, kjer smo tako tudi simbolično povezani med sabo. Zelo smo veseli, ker so se dejansko odzvali zelo različni ljudje. Tako otroci iz vrtca Medvode, ki so zelo iskreno napisali svoje misli, kako podoživljajo to trenutno situacijo, do lokalnih pisateljev, uveljavljenih pisateljev, pa tudi občanov in občank, ki dejansko so želeli izraziti svoje razmišljanje, pa tudi stisko preko misli, svojih pesmi in tudi verzov oziroma impresij.
Tako smo dobili priložnost, da ohranimo stike, strokovnjaki z kulturnega področja pa so nam dali tudi vedeti, da so tukaj, da niso odšli in da so ostali povezani tako z obiskovalci kulturnih dogodkov kot z ustvarjalci kulture. Upam, da smo s tem, ko smo dali priložnost, da ljudje izrazijo svoje misli, tudi pripomogli k boljšemu počutju in k nekemu občutku, da nismo sami, da smo družba, da smo tukaj eden za drugega. Kultura vedno živi na nekem obrobju, njen obstoj se pogosto jemlje zelo podcenjevalno, a vendarle nas zgodovina uči, da je kultura tista, ki narod bodri v težkih časih in mu kaže pot v boljši jutri, zato je zelo pomembno, da jo ohranjamo. Da jo mi živimo, da živimo kulturno, kot je en slogan naše kulturne akcije Stik. Namreč, v srcih ljudi bo vedno ostajalo hotenje po družbi, hotenje po povezovanju, hotenje po izražanju svojih čustev in presi. In to lahko storimo preko kulturno-umetniških dejavnosti, ko izražamo svoje občutke in vse, kar nas teži oziroma vznemirja ali veseli, preko risb, risbic, slik, besed, poezije, gledališča in tako naprej. Vedno bomo iskali nek stik do ljudi. Na vse zadnje, ljudje smo družabna bitja, kultura pa je tista, ki kritično ocenjuje tudi sedanjo trenutno situacijo oziroma situacijo v zgodovini in daje nekakšne smernice, napotke tudi za izboljšanje. Zaradi dobrega odziva so akcijo Stik podaljšali, organizatori pa upajo, da bo potekala čez cel december, če bo le dovolj prispevkov. Na Božič 25. decembra bodo objavili nabor vseh pesmi in misli in veselijo se pričakovanja, kako veliko število vas bo še sodelovalo. Vaša dela lahko pošljete na elektronsko pošto kultura@zavodsotocie.si ali pa na naslov Javni zavod Sotočje s pripisom za kulturo Ostrovrharjeva 4 Medvode. Kulturnike pa tudi ostale občane pa še spomnimo, da je v teku javni poziv za predlaganje kandidatov za priznanje na področju kulture Pletenice 2020. Obrazec za prijavo, poziv in pravilnik najdete na spletni strani Javnega zavoda Sotočje, rok za oddajo predlogov pa je 5. januar 2021. Prejšnji teden od ponedeljka do petka, tudi ta teden in predvidoma tudi v prihodnjih dneh, naša televizija vsako jutro ob 8. uri predvaja posnetek Šole zdravja z vadbo, ki so jo poimenovali tudi 1000 gibov. To so vaje, ki bi jih, če seveda ne bi bilo te koronavirusne situacije, skupini Šole za zdravje v naši občini izvajali na prostem, medvoška skupina pod nadstreškom ob nogometnem igrišču, preška skupina pa na platoju med bloki ob otroškem igrišču. Slednja bi lahko to že počela pod novim nadstreškom, tako pa le ta še vedno sameva. Če epidemije z ukrepi s prepovedjo druženja ne bi bilo, bi bila 14. decembra ob 8. uri zjutraj podoba povsem drugačna. Ja, ob 8. zjutraj bi se zbrali na igrišču, tako kot se že 5 let zbiramo. Zdaj bomo že imeli v septembra 5. obletnico začetka te naše telovadbe v Preski. Bo potelovadili bi, malo poklepetali, kakšen vic povedali, pa se nasmajali. Tudi na kavico bi šli tam gor v bifejček in takole bi tam okrog 9 zaključili. Okrepimo svoj imunski sistem in se uprimo virusom. Tako je bilo geslo, s katerim se je preška skupina Šole za zdravje po spomladanski epidemiji vrnila na svoje običajno vadbeno mesto med bloki v neposredno bližino otroškega igrišča. Žal se je jeseni, torej vse skupaj, spet končalo. Ko rečemo Šola zdravja, v bistvu posledično govorimo o društvu, ki ljudi povezuje v članstvo, predvsem z namenom širjanja jutranje telovadbe na prostem, v mestu ali na vasi. Društvo ima svoj sedež sicer v Domžalah, svoje izpostave, torej skupine, ki telovadijo na prostem, pa v več kot 80 občinah, tudi po več njih. V naši občini uradno 2. In ker je v času druge epidemije tovrstna skupinska vadba, čeprav na prostem, spet onemogočena, je društvo posnelo vadbo po metodi, ki jo je pred 10 letom razvil in vaje pripravil manualni terapevt dr. Nikolaj Grišin. V celoti in lokalne televizije zaprosilo,
če bi jo lahko predvajali in tako prek ekranov vadbo preselili v domove, ne le članov šole zdravja, ampak vseh. In mi smo presrečni, da Medvoška televizija to vsako jutro predvaja. Pa še to mislimo, da bo veliko ljudi, ki do zdaj jih nekako nismo mogli pritegniti ali jim pa to telovadbo pokazati v živo, da bo zdaj od teh oddaj jutranjih na televiziji mečkano začelo razmišljati, da bi pa mogoče fajn bilo, če bi zraven prišli tudi na igrišča, ko bomo spet lahko šli. No? Z vadbo se ohranjajo funkcionalne sposobnosti in se doseže boljša gibljivost, okretnost telesa ter ravnovesje. Ko smo dekleta v najlepših letih, žal se moški na vadbi pridružijo le redko, obiskali Maja, so nam zaupale, da bi bilo vse skupaj lažje, če bi imele še nadstrešek nad glavo. V dežju smo si nabavili že neke anorake, ki smo jih, če je bilo manj dežja, lahko v njih telovadili. Če je pa bil naliv, recimo smo pa tljale v blok šli v podhod in smo tam dokončali pač te vaje naše. Bilo je pa tako, da je tam je bil prepih, ljudje so se bali, da bojo se prehladili in tudi manj prostora je bilo. Pa še ljudi smo motili, ker smo včasih tudi mečkano glasni, ko poteptamo pa tako. Tako da zdaj imamo pa tlele krasno strehco in žal je še nismo mogli sprobati, ker veste, čas ne smemo sem prijeti, ampak se že neskončno veselimo, da bomo tukaj lepko začeli telovaditi in bomo po zimi v snegu in poleti v nalivih vsako jutro lahko pod streho lepo. Nadstrešek nad glavo je lansko leto občina Medvode skupaj s krajevno skupnostjo Medvode center postavila že skupini Šola za zdravje v centru Medvod. V Preski pa se je zapletlo. Dilema izhaja iz že znanega zapleta določanja funkcionalnih površin za blokovsko naselje, ki ga je župan občine Medvode Nejc Smole predstavil že na septembrski seji sveta. Sredi poletja je namreč občinska uprava prejela obvestilo sodišča, da je na betonski ploščadi, kjer sicer Šola za zdravje opravlja vadbo, plomba, dokler se ne razreši vprašanje funkcionalnega zemljišča za bloke na Kalanovi. Občina Medvode sicer trdno zagovarja stališče, da ta plato nikakor ni sestavni del funkcionalnega zemljišča Kalanove. Po drugi strani pa se zavedamo, da bi ustrajanje na tem, da tam ta nadstrešek postavimo pri plombi sodišča, povzročilo samo to, da bi ga najbrž čez kakšen mesec morali premikati. Zato smo skupaj s telovadkami poiskali drugo zemljišče, ki je v neposredni bližini Kalanove, ki ga je občina 2 oziroma 3 leta nazaj odkupila od ene fizične osebe. Tam bomo potem zdaj postavili ta nadstrešek, verjamem pa, da bo koga najbrž tudi od tistih, ki so podpisali za to funkcionalno zemljišče, zabolela malo glava, ker bo šla kakšna zelnata glava, pa kakšen meter zelenice, ampak iskali smo možnost, kako to realizirati v čim bližji okolici. No. In so jo torej našli v neposrednji bližini, na drugi strani otroškega igrišča. Gre za naložbo v vrednosti dobrih 8000 evrov. V Šoli za zdravje Preska so, čeprav so upali na nadstrešek na običajni lokaciji, veseli tudi te pridobitve. Njihova zahvala gre predvsem občinski upravi županom na čelu, kajti spomnimo, slednji je večkrat udeleženke zdrave šole označil za eno najbolj pozitivnih sredin v občini. In Stanka Kozelj je njen glas. V tok lepem kraju živimo, v tok lepi občini živimo, da se nimamo za kaj jeziti pravzaprav. In meni je to hudo, če se kdo kaj jezi. Jaz bi rekla, bodimo strpni drug z drugim, veseli bodimo, pa bomo tudi zdravi. Pa malo bomo se še gibali. Pred športnim semaforjem pa še vest o novi izjemni potrditvi za smučarsko-tekaško šampionko iz Valburge, Anamarijo Lampič. Najboljša slovenska smučarska tekačica, ki je lansko sezono svetovnega pokala ob 2 zmagah in 2 drugih mestih zaključila na 3. mestu v sprinterskem skupnem seštevku, je bila namreč na podlagi glasovanja članov Društva športnih novinarjev Slovenije za športne dosežke v preteklem koledarskem letu včeraj proglašena za slovensko športnico leta 2020. Iskrene čestitke tudi iz našega uredništva. Ja.
Preteklo soboto je naša najboljša tekačica na smučeh Ana Marija Lampič, po novem torej tudi slovenska športnica leta, na tekmi svetovnega pokala v švicarskem Davosu v šprintu zasedla drugo mesto. Njen brat Janez Lampič je po 40. času izpadel že v kvalifikacijah. Za Lampičevo so to že šeste stopničke na tekmah svetovnega pokala in prve letos. Drugi dan tekmovanja pa je nastopila še v teku na 10 km v prosti tehniki in zasedla 14. mesto za ostankom minute in 20 sekund. V skupnem seštevku svetovnega pokala trenutno zaseda 7. mesto. Biatlonci so prav tako pričeli s tekmami svetovnega pokala tudi z našima predstavnikoma Leo Einfeld in Rokom Tršanom. Pretekli vikend so bile na sporedu preizkušnje v avstrijskem Hochfilcnu. Lea se žal preko sprinterske preizkušnje ni uspela prebiti na tekmo v zasledovanju, v štafeti pa so dekleta zasedla 19. mesto. Po prebolelem koronavirusu, zaradi česar še ni v najboljši tekaški pripravljenosti, se je z brezhibno strelsko predstavo tokrat izkazal Rok Tršan na sprinterskem uvodu in zasedel 27. mesto. Za desetinko sekunde je ugnal tudi Jakova Faka. Na tekmi v zasledovanju mu na to ni uspelo ponoviti petkove predstave in je s kar petimi zgrešenimi streli zasedel 46. mesto. Nedeljo je slovenska moška štafeta v postavi Dovžan, Fak, Bauer in Tršan, tako kot v Kontiolahti v vikend predtem, osvojila 12. mesto. V začetku decembra je v Valenciji potekal eden redkih večjih maratonov, ki so jih organizatorji v letu pandemije novega koronavirusa spravili pod streho, kjer je nastopila tudi medvoščanka Neja Kršinar. Tekačica KGT Papež je z rezultatom 2 uri 36 minut 27 sekund poskrbela za tretji najboljši čas v zgodovini slovenskega maratona in osvojila 34. mesto. Kršinarjeva je po maraton odpotovala na priprave v Kenijo, kjer bo pred novo sezono trenirala skoraj 2 meseca. Tokrat policisti poročajo, da so obravnavali 2 prometni nesreči, seveda v obdobju med 10. in 17. decembrom. Ena samo udeležbo se je zgodila v Smledniku, druga pa v Medvodah, povzročitelj pa je po dogodku pobegnil. Tokrat poročajo o za v tem letnem času zelo nenavadni tatvini. V Medvodah so namreč neki nepridipravi ukradli senčnike. Tudi drugo kaznivo dejanje so obravnavali v Medvodah, nekdo je uporabljal ponarejeno negotovinsko plačilno sredstvo. Medvoški policisti so sodelovali pri večjih iskalnih akcijah pogrešane osebe na območju reke Save, pogrešane žal še vedno niso našli. Res smo več doma, a tudi zlikovci iščejo načine, kako do našega premoženja, tako da nikar ne pozabite na to in ravnajte samozaščitno. Samozaščitno in tudi odgovorno do svojih soobčanov pa ravnajte tudi pri upoštevanju odrejenih ukrepov in prepovedi v zvezi s preprečevanjem širjenja bolezni COVID-19. Največ zaustavitev epidemije lahko naredimo sami. V tem obdobju smo že slišali nekaj pokov pirotehničnih sredstev. Bodite boljši, bodite zvezde in se uporabi pirotehnike odpovejte. Je toliko lepših načinov za izražanje prazničnih občutkov. Uporaba pirotehnike, kateri glavni učinek je pok, pa je tudi prepovedana in smatrana za kaznivo dejanje. Sneg je sicer v naši občini samo še na najvišjih hribčkih, ampak temperature in vozne razmere pa kar konkretno zimske, tako da ne vozite avtomobila brez nameščene zimske opreme. Policisti preverjajo tudi to. In kaj so danes še sporočili policisti policijske uprave Ljubljana? To boste izvedeli, če jim boste sledili na njihovi Facebook strani. To je bilo vse v tokratni oddaji. Ostanite zdravi in nasvidenje prihodnji četrtek v novicah med vodami.